Piše se leto 87. Težki časi so za delavsko rajo. Evo ga. Kruha in Igar je film iz leta 2012, v katerem igra obelica velenjskih igralcev, kot so Saša Pavček, Peter Musevski in Juri Drevenšek. Ne poznam jih. Igra še Jonas Žnidaršič, bolj znan kot voditelj slovenskega kviza Kako je lepo biti milijonar. Rad bi omenil še koga, ampak sem se že zdaj precej prisilil zaradi splošne neprepoznavnosti igralcev v filmu. Film je tipičen, kot je tipičen priimek glavnih protagonistov, ki se sliši na ime Novak. Omenjena družina se odpravi na izlet v Ljubljano, ker sodelujejo v nekem kvizu, ki izgleda kot kolo sreče, a to ni. Čeprav smo v letu 2012, je režiser zaradi neznanega razloga posnel film, kot če bi bil posnet leta 1980. Ob vsej tej tehnologiji bi si človek mislil, da bodo filmski ustvarjalci izbirali samo moderno tehnologijo, tako kot Zack Snyder, Michael Bay in Roland Emmerich. Ampak ne. Režiser je dodal še bencina v že obstoječ ogen, tako da je cel film posnel brez stativa, s čimer je hotel pokazati, da takrat te naprave še niso imeli. Češ, da bi film bil bolj pristen. Žal se mi je zaradi te nezaželene pristnosti začelo vrteti in mi je bilo ob gledanju filma fizično slabo. Režiser je Klemen Dvornik in tole je njegov prvi film, ampak ta žal ni dostavil niti kruha, niti Igr. Filmu dam oceno 4/10, ker rad spodbujam domačo produkcijo, ampak s težkim srcem dam tako visoko oceno filmu, ki mi je sprožil val dolgočasja in v kateremu je vrhunec tretje glavnega antagonista. Ja. To je televizija Ljubljana in ne cirkus! Hvala za ogled in se vidimo naslednji teden. Dali naš cirkus. Jaz se gladko poserim na cel tvoj cirkus, Jos. Prvenec Klemna Dvornika v vaših kinih od 23. februarja.